1974 so pri Mercedesu predstavili novi model avtobusa O303. Postal je avtobusna legenda, a danes jih ni več prav veliko najti. Zato se bova odpeljala na drugi konec Slovenije in se z enim pobliže spoznala. Mercedes-Benz O303 je bil avtobus, ki so ga proizvajali 18 let. V tem času velikih sprememb zunanje strani ni bilo, znotranje strani pa so vozilo ves čas posodabljali in dopolnjevali. Po Sloveniji jih je v 80. in 90. letih vozilo lepo število, na cesti pa so bili tudi še v tem tisočletju. Je pač 12-metrski avtobus, ima veliko medosno razdaljo. Ti avtobusi so vozili praktično po vsem svetu in tudi pri nas so bili izjemno priljubljeni, saj jih je imela večina naših prevoznikov. Naš glavni junak je začel svojo kariero v Nemčiji. Po desetletju je dobil novega lastnika in se preselil v Srbijo, kjer ga je ta vozil do njegove upokojitve. Mercedes-Benz O303 je na starost dobil tretjega lastnika, tokrat iz Slovenije, Martina Matekoviča, velikega avtobusnega navdušenca. Takle, stari dobri avtobus O303 Mercedes, letnik 82. Kupljen v Srbiji lansko leto od privatnika, ki ga je dobro in skrbno negoval, ki ga je imel dobrih 30 let in zaradi tega, ker ga je dobro čuval, je tudi avtobus preživel ves ta čas. In zaradi tega je tudi ostal na cesti. Matekovič je svojo novo pridobitev samo temeljito očistil, avtobusu namenil manjši servis in ga zapeljal na tehnični pregled, kjer je že v prvo zadostil vsem kriterijem. Pri Mercedesu so model O303 predstavili leta 1974 na pariškem avtomobilskem salonu. To je bil prvi Mercedesov avtobus, pri katerega razvoju so uporabljali računalnike. Nadomestil je model O302 in v zasnovi ohranil nekaj njegovih potez, prva serija tudi deljen vetrobran. Novinca so na široko promovirali. Od začetka proizvodnje je bil na voljo v 7 dolžinah in 6 medosnimi razdaljami. Najkrajša varianta je imela lahko največ 9 vrst sedežev, najdaljša pa 15. Pri Daimlerju so vanje vgrajevali 6-valjne 11 in 12 litrske motorje, večji pa so dobili 8 in celo 10-valjne pogonske agregate. Matekovičevega poganja 8-valjnik z 280 konjskimi močmi. Naslonil na avtobus in uživam, kako 8-valjnik prede. Vozilo z motorjem V8 se mora tudi ustaviti. O303 je bil prvi avtobus z zavorami ABS. Vozilo je staro 40 let, a notranjost je v zelo dobrem stanju. Srbski lastnik je blago na sedežih in notranje obloge zamenjal, prav tako je dodal klimatsko napravo. Gute Zeichen, Buskomfort, se pravi znak kakovosti udobja avtobusa. 4 zvezdice, oziroma takrat naknadno so mu dali še klimo gor in bi moral v bistvu imeti 5 zvezdic, se pravi WC, hladilnik, mizice, vilica nož, obešalnik in pa air condition. Kot vidite, ima avtobus tudi stranišče. Ampak jaz nikoli nisem doživel, da bi kakšen voznik pustil, da bi ga potniki uporabljali. Čak bom zaprl. Kako se to ofne? Kje pa je Emil? Smo rekli, da ne uporabljamo WC-ja na avtobusu. Ampak zdaj si ga pa prvič. Naj vam bo dar. In smo se šli malo peljati.
40-letnik je tehnično popolnoma brezhiben. V vožnji še vedno uživajo tako voznik kot potniki. V tem avtobusu je biti užitek tudi potnik. Kot vidite, me je kar precej skupaj, ampak še vedno imam vsaj 5 cm prostora pri kolenih. Za prtljago je prostora dovolj, prtljažnik je tudi dobro ohranjen, le kakšen tapison mogoče manjka, meni lastnik. V Jugoslaviji so model O303 licenčno izdelovali pod imenom Sanos 315. O303 RHS 15 je oznaka za tale avtobus. Kot vidimo, ta je prva vetrobransko steklo je enojno, tudi na RHD-ju pride enojno, a na Sanosu S315 pa je dvojno steklo. Nekaj let zadnjih modelov so pa delali tudi v Sanosu enojno steklo na RHD-jih, ampak najprej ga spoznaš od spredaj po dvojnem steklu in brisalci, ki brišejo steklo levo-desno. No, bolj je razlika med našim Sanosom in Nemcem v teh vratih polokrogline. Se pravi, Sanos ima vrata na vogale, ta original nemški ima okroglino, tudi steklo in vrata. Mercedesa O303 so od začetka njegove proizvodnje ponujali v 3 višinah. RHD ima ta vrata pod steklom, pod tem bočnim steklom. RHS pa ima zadnja vrata višja in nad temi vrati je tole steklo. Razlik je bilo še več, med njimi tudi strešni spojler, ki ga Sanosi niso imeli, kakor tudi zadnjih rebrastih lučine. Potem smo se odpeljali še en krog in uživali v vožnji z udobnim turističnim avtobusom. Ko smo se vrnili v Radovico, je Martin velik avtobus z največjo lahkoto parkiral na dvorišče pred šolo Bistra Buča, turistično znamenitost, ki jo upravlja njegov brat Jože. Martin svojo ljubezen do starodobnikov prenaša na svoja otroka, ki sta mu stalno za petami in marsikaj obvladata. Kje se ugasne avtobus? Tule. Na dvorišču stoji še minibus znamke Tam, katerega lastnik je prav tako Martin Matekovič. A to je že druga zgodba. Lahko jo najdete na YouTube kanalu Uroša Raztresana pod naslovom Avtobus Tam 80 A60.